da lahko nekomu nekaj čist mehkega daš, pa čisto ne materialnem smislu, in da s tem srečaš. In da lahko nekdo tebi nekaj čist mehkega da, spet v nematerialnem smislu in te s tem usreče. To je zame ljubezen. Ali pa da samo je, pa te zato usreče. Zame je to v bistvu edin smisel vsega skupaj, kar se vremo tukaj na svetu. In je tako nekaj najlepšega, najvišjega, nekako bolj sprejemanje. No? Sprejemanje in dajanje in nekaj nad vsem tem realnim sogranjem. Ljubezen je energija, ki drži človeštvo skupaj. Brez tega bi se že zdavni pobil in če ni ljubezni, tudi nismo več ljudje. Ljubezen zame je tako neka sintonija, ne, fantastična med dvema osebama, predvsem prijateljstvo, sodelovanje, zaupanje in veliko, veliko veselja in zabave. Absolutno. In potem seveda veliko lepega časa in želja, da bi njemu bilo skoraj boljše kot pa meni. Ljubezen, v bistvu, kaj je ljubezen? To je dobro vprašanje. Jaz mislim, da vsak ima svojo definicijo. Moja je verjetno to, da pač ljubezen je lahko ljubezen do mene, lahko ljubezen do partnerja, ljubezen do staršev. Je pa to nek občutek, da letiš nad tlemi, da si sposoben v tistem trenutku narediti absolutno vse, da si nepremagljiv, da ni meja, da si navdan z nekim toplim občutkom, da se počutiš varno, veselo. Poln idej si, poln si ciljev in se pravim, nič ti ni težko naresno. Za drugega, za sebe. Gre v bistvu za občutek, po moje si ga vsi ljudje najbolj želimo na tem svetu. Tako da, ljubezen je smisel življenja. Meni se zdi, da je ljubezen takrat prava, da imaš nekoga res rad, če ga ne poskušaš spreminjati. Če mu pustiš, da je kakršen je in ga tacga sprejmeš. Ljubezen zagotovo ni to, ko ti nekdo preko spleta reče všeč si mi ali pa rad te imam ali pa ne vem še kakšna druga neumnost, ampak tudi to, da ti je v srcu toplo, da je neka energija, da jočeš, pa ne ve zakaj jočeš, skratka so malenkosti, ki štejejo, ne pa neka brezvezna sporočila, brezosebnostna, skratka, je stik dveh ljudi. Za mene je ljubezen v bistvu en skupek nekih, kaj bi rekel, kemičnih procesov v telesu in mislim, da je namen ljubezni pravzaprav zasluženjevanje. Tako, kar se sliši smešno, ampak v bistvu se ujamemo v nek proces, z katerega pol pravzaprav niti ne moremo več ven. To je to. Ja, zame ljubezen en zelo velik spekter. Ljubezen je ogromno vrst od filozofska, kulturna, verska. Ljubezen lahko razčlenimo na tisoč in eno, en pojem, ne? Ampak za mene, ne, če govorimo o ljubezni v dvoje, pa pomeni spoštovanje. In jaz mislim, da brez nekega spoštovanja ni prave ljubezni. Zato, ker potem spoštovanje seveda tudi razčlenimo spet na prilagajanje, na sklepanje kompromisov in ljudje z visoko čustveno inteligenco pač vemo, da brez prilagajanja pač ni ljubezni.